Jo, jaz sem Rick Spis, vi poslušate radioaktivno oddajo in naj bo hip-hop aktivno. Ja, dom je tam, kjer vse poznam, kjer družina uživa, tudi sam je gotiva. Ni važno blok ali hiša, soseda zija snema tisto teb, kar ne veš, bo njena tema. Karte, poli, zamomlam. Nočem bad vibes, a desperate housewife, multikulti, sestre, brati, salam. Imamo dva božiča, nova leta in bajram. Sud pa pasul, bo pasul, tu drugi dan. Ničeva pobrez čebule, a burek je z mileram. Pravam se rabuta, v bloku se ruka klet. Kriminalno nagen k uspehu treba jest. Nekoč mi zdaj džanki v zanki ujet. Če doma ni otrok, zunaj jih je 6. Skrivajo, lovijo se, doma je skrivni place. Ja, čisti love je, če jih čuješ pet. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači, energije domači. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači, energije domači. Mój dom, zbójte se pred vrati, vsi moji gosti so domači. Rakija, kolači, šargija, trubači, šeldoš, stari narodnjaci, pojači do daske, kaki panči, najjače. Mata Halidin, Milanče, baby, daj mi tu nali do tekilu, jeans, ramše, viljo iz velike čaše, zvi kilo ganđe, tek mi paše, če komu ne, najsjaše gama. Jet je konj, sam ne moraš ga jahat, na povelenju se ne gre pohat, ampak pakat, se ne greš šmerat, ampak sahat. Ne rečemo kako, ampak kak, in ni tako, ampak tak. Primer, kak je lak, nekdo tek puto da reče iz Veleja, namest Velenja, le modela. Ne, mi bi rekli lej, tipa Kasijano, joint upravimo bor. Zdaj veš, kaj pomeni velebar na bloku gor. Domači afrbincali zadibili se čudili pol, kak se izteša še ledin vali, meša strupu svež luft, mamo van. Točno tam, kjer oče moj za jezerom sedi, ribice lovin spusti. Pazi se človeka, ki domače dan na dražbo, ti na mesi igrišča naredi garažo. Firme zdravo ni hao, folk je fotolažbo, dobil v oči pesek in novo plažo. Kruh in igra, da se folku ne strga in spipa, kot takrat, ko strga hotel so odnes tita. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači, energije domači. Ne nabij muzike, okej, če se moreš dret. Hejt je tudi jači, kot pa v gosteh. Kregarija je pizdarja, pis je svet, tudi rakija zdravija. Sam pa kombinacija jeza in frustracija, turbo nevarno. Obavezno zeleno, dežurno lekarno, bolano. Če brlog riskiraš ko gambler, še Bog se zgubi, ko dom ti je zaplenjen. Zdaj ko dober veš, kje me najbolj skine, kjer ga Boga, za koga se najbolj brinem. Dragi dom, tvoj či vse nabije. Tok te mam rad, sam ne išči da poginem, ker če noži gani uletijo, bombe poletijo, bom spakiral in ladijo, amore mio. Zato please ne diraj, točno tule skapiraj, mam otroka in oženjen, majka velenje. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači, energije domači. Dej povej, kje se najmočneje objemamo, kaj tam zgubimo in nabiramo, kje jočemo, kje se deremo, ko hočemo. Najjači, energije domači. Domači je bila slišana skladba, Mrigo pa z mano oddaji radioaktivno zdravo. Zdravo, zdravo. Po dolgem času se srečujeva. Ja, je kar neki minilo, čas leti prehiter, nažalost. Veš, da si bil tukaj pri meni leta 2020, ko sva predstavljala kar 2 albuma enega za drugim. Vidiš, če bi me vprašal, kjer ga leta to bilo, bi se zmotil, ampak ja, se spomnim. Takrat album Vse in še. Tako. Omenil si, da vse skupaj se zaključuje s tretjem, kje je to? Napovedal sem, se pravi tretji, z naslovom Enkrat
vmes smo izdali 2 singla že, ki sta napovedovala ta album, ampak evo, albuma še vedno ni. Skozi smo v nekem finalu, ampak res čas prehiter leti, tudi pač življenjske zadeve se dogajajo vmes. Jaz sem vmes dobil še 3. otroka, tako da je life na polno žge. Ampak ja, da se vrnem na album, ki še ni odzuni. Naslov Enkrat bo v bistvu 3. del te trilogije, spravi, da bo pol vse še enkrat trilogija, spravi 3 albumi, in ta enkrat jaz upam, da bi mogel biti letos. Pomeni za vsakega otroka en album? Recimo, no, na prvem je bil na prvem mestu, ki sem ga posvetil hčerki, spravi, to je bil intro v to trilogijo. Na drugem albumu ni bilo glih komada za drugo hčerko, zdaj sem pa že sina dobil, tako sem rekel, čas me prehiteva. Ampak ni panike, inspiracije je dovolj, komadi se bojo zgodili, sam nočem pa nič na silo. Da ne bo sedaj ustvaril kakšnega reperskega otroškega albuma? Ne bom. Pa ne s pokvarjenimi besedili oziroma z neposrednimi otroškimi. To bi bilo kar za mene, bi bil to kar zalogaj, ker rad urežem s kletvicami. Ni nazadnje poveš velikokrat neposredno. Ja, to je to, ampak ja, mislim se, ni zdaj, da se držim, da moram klet, ampak to je enostavno izražanje velikrat tistih mogoče najtežjih čustev in s kletvicami pač to nekako najbolj izrazim. Ne vem, lahko me mogoče nekdo ima za preveč primitivnega ali pa da mogoče mi lahko očita, da nimam dovolj velik besedni zaklad, ampak navada, kultura, skozi celo življenje, odraščanje v takem pač pusti posledice. Kdo je bolj aktiven, ti ali Get? Težko bi to zmerili. Get je ful priden, ko ne dela z mano, dela z drugimi, producira, ustvarja, res skozi aktivn. Edino, kar je pač, kar moram priznati, pa da je pač mal večji krivec, da ta 3. album ne pride ven, ker se za neke tehnične stvari mal več njega čaka, mene se v bistvu ne. Pogovor sva pričela skladbo Domači, ki jo sicer že poznamo. Tako je, zadnje tudi podprta z videospotom. Tako, s tem komadom smo napovedali ta 3. album, spravi Domači bi mogel napovedati album enkrat. Mislim, ga je napovedal in bi mogel album priti ven v kratkem času, ampak sta zdaj že minile, že 3. leto mineva od tega. Domači je drugač komad, ki je nekako nastal v času korone, ko smo bili dost domači v krogu najbližjih in mislim, da nam je kar uspelo zadeti ta point, koliko pomembno je to bilo med samo korono. V tem času je bilo že veliko pojeden. Res je. Mislim, jaz sem tudi v bistvu v času korone naredil eno kompilacijo komadov, ki so nastali v teh lockdownih in iz vse te jeze se je v bistvu rodilo 6 komadov, kjer sem v bistvu gostoval pri drugih reperjih. Itak imamo ta zadnji komad, ki ga bomo slišali, je ta pač Ne pozabi, je zadnji, ki je nastal, ampak v koroni je v bistvu nastalo 6 komadov z drugimi reperji, kjer smo se čim bolj jezno hoteli izraziti in pač prikazati to temačno obdobje. Jaz mislim, da čeprav so bile tudi svetle točke med korono. Družili smo se, jaz sem se recimo vse za nazaj družil z najbližjimi, s svojimi starši, z otroci, z ženo, ampak ja, je pa bil ta nek pritisk in čudni časi so bili. In zato je nastala tudi kompilacija Samojezni v kulturi, ker sem drugače kot samozaposlen v kulturi bil tudi mal tu izpostavljen, tudi Zlatko je recimo bil mal na tapeti zaradi tega, ker kao živimo na račun države in smo subvencionirani kot samozaposleni v kulturi, ampak mislim, da je to vse skupaj bilo še več olja na ogenj, da smo mi lahko ustvarjali in povedali veliko. Na trenutke smo bili še premalo jezni. Definitivno, ja, ker je predolgo trajalo. Prej bi se moglo končati vse skupaj. Druga, ki jo bova spustila, bo Tisto. Ok,
to je pa že, se pravi, če bil domači, bolj, se pravi, tematski, mal družina, mogoče v ospredju, pa druženje z najbližjimi, je pa že bolj tista klasični reperski komad, na katerem gostuje tudi legenda balkanskega repa Stole, drugače znan tudi kot Stoka. Tudi z njim je v bistvu dosti dolgo nastajala stvar, ampak z njim smo se dosti vklopili, res je legenda tip, posnel nam je ta featuring in nastalo je tisto, kar drugi nima. Da ne me fukat, da je fucking shit za špukat, da kja, to ja, a si ja normal, da prcam ubite, voljeno mu majke, najface skrite, drkajo na lajke, klikajo i slikajo kak paše oko palke, lepe ste žene, a mate Adamove jabke, take, drake, poderemo za poslatke, lavave valave ođenemo do Kamčatke, pa kam to vodi, ko zahodi, brez posto vodi, če biz al igra, isto von tiga, rabi, da bi liga, nivo digla, ka pravi ekipa, začeo sam se povezan ko klan, s takim iki redno, puzio Sloveniju, ne more vsako džiro, sam da bi si širo, ni važno kog maš bilo, če si tokrat sviro kurcu, opustu, da si blovi super u plusu, za pose, odnose i tvojo bić guzu, ti spita sranje to tango, da bi si lahko zrizlo tango obriso. Shit, moje je ko hrast, trdo, tvoje je na hard krko, sam za hrast pa še vedno je grdo, zamenji hobi, bi rad bil reper, stopi nazaj v vrstu, hočeš battle proti, stopi raj v krstu. Nisem taki, začel je delat rap, sam da bil laka tvoj friend, ali da ti si moj fan, ali pa da bi mogu bit, in delat muskoči swag, sam da grem naredit cash, big ne. Nisem ta, jaz sem raj, poskrbel lastnoročno, da se močno spoštuje slow rap zdaj, zato počasi, ko menite so časi, o tem, kot smo stali v nekih starih časih, pazite, ker sezona je odprta, ne dotiki se, majka laka, pa se stresete, dajte se mu vse trofeje, je from zege tu velenje i šolam, jak na tisto, krat 300, ni dvoma. Ne pričakujo da tisto, kar imaš ti, kislo je bistvo, če imajo isto vsi, če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni da je to tisto, kapisko, ne pričakujo da tisto, kar imaš ti, kislo je bistvo, če imajo isto vsi, če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni da je to tisto, kapisko. Tisto, da budemo na čisto, ovi repovi odgajaju, haraju top listom, Briksa jako poštujem, drugom ne bi pristo, gostovanje na pjesmi jer rijetko komu za blisto, drugčije rešetam, šteta uz brata Geta, freestylovi u magli, crni hudi i meta, ko je najbolji za flow, neka kaže anketa, vrh napada skills, topu igra na četa, stari tvrdi rap, ne stranje iz epruveta, alfa etiketa iz tvornice kvaliteta, bitovi iz Walkmana pošaranih kazeta, markeri u džepu, klik klak, u ruci metak, repak počnem u utorak, završim u petak, 300 snimljenih pjesama, ne nazire se svršetak, zboka snajper, benga, cigla, masna feta, isto brate, makni se ako te smeta. Ne pričakujo da tisto, kar imaš ti, kislo je bistvo, če imajo isto vsi, če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni da je to tisto, kapisko. Ne pričakujo da tisto, kar imaš ti, kislo je bistvo, če imajo isto vsi, če sam tebi in takim zveni pristno, ne pomeni da je to tisto, kapisko. Teška rima, Noter smo za nedoločen čas, rap je oče naš. teška rima, Mrik spis, catchin, naprijana ekipa, teška rima, poletan, Ker moj prijatelj rap pravi da ste wack. teška rima, mrik spis, catchin, naprijana ekipa. Tisto in Mrigo vodaje radioaktivno, si na ti z umetno inteligenco? Sploh ne. Sam naletavam na socialnih omrežjih, na kakšne slike in na kakšne videe, ker se mi zdi, da je nek test. Tako da me preizkuša, ali bom jaz pogledal v ta video, sliko, ali bom poskrolil naprej in pol se bo v bazi svetovnih podatkov noter zabeležilo, a je to prepričljiv AI ali ne. Tako občutek imam s tem AI-jem, drugače pa nismo še na ti. Jaz sem si v zadnjem času vedno bolj na ti, kajti informacije za intervjuje iščem tam. Okay. In Microsoftov Copilot te najde v prvo. Ko pišeš Mrigo, očitno si edini pod tem imenom. To vidiš, unikat, tisto. Pravi, da si slovenski glasbenik, reper in organizator hip-hop dogodkov.
Drži Res ali je. ne? Drži, vse to drži. Jaz sem res pač še iz časa, iz srednješolskih časov začel na radijski oddaji delati, potem sem začel muziko vrteti na partijih, kasneje sem začel te partije organizirati, tudi začel pisati besedila, ustvarjati muziko in mi je nekako najlažje bilo, če sem sam organiziral dogodek. Pa to ne pomeni zdaj pač, da je bilo to lahko ali pa kaj, ampak se mi je zdelo, da če sam naredim, bo to v bistvu tudi po mojih merilih, po mojem okusu. Pri tem so mi definitivno pomagali tudi drugi artisti, ki sem jih vedno znova vabil na sodelovanju, da so pač prihajali v Velenje, delal sem tudi v Mariboru, sem organiziral evente. In evo, zdaj smo tu, imamo v bistvu ta, če se lahko pohvalim, s Hip Hop Reunionom, ko je največji hip hop dogodek v Sloveniji, kjer je res ogromno nastopajočih, ali pa če lahko rečem, ker vsi, ko neki štejejo. Lani smo praznovali 50 let hip-hopa in je bilo na plakatu napisano 50 izvajalcev za 50 let hip-hopa, ampak jih je bilo še več. Radijec si še? Sem. Vedno manj časa imam za to, zato ker je malo dosti nehvaležen termin. Ob torkih ob 11 zvečer oddajamo v živo in našel sem si pomoč. Trenutno mi pomaga Nik, ki je tudi raper, ustvarjalec, deluje pod imenom Hard Sick in v bistvu on hodi ob torkih ob 11 zvečer v eter in vrti svetovno in domačo aktualno hip-hop glasbo. Materiala imaš dovolj domačega? Definitivno, več kot kadarkoli prej. Res založeni smo. Slovenskega hip-hopa res več kot kadarkoli prej bilo. Vsi, ki neki štejejo oziroma ki nastopajo ves čas po Sloveniji, so res aktivni. Imamo skorda vsake 2 ali pa 3 mesece nov album, kvaliteten album, kar pomeni, da se na radiju pol vedno najde kaj frišnega, novega za rolati. Pomeni, da tudi odkrivaš nove glasbene talente, pa nova imena reperske scene? Tudi. Res velikih je in res sem hvaležen, da se tudi eventi dogajajo in tudi take oddaje z voditelji, kot si ti, Boštjan, ki nas vedno znova vabiš in nam deva šanso. Mislim, da to vse pripomore k temu, da so tudi vedno novi upi in ustvarjalci hip-hop, ki se pridejo pokazati in izraziti. Imaš občutek, da danes mlada imena težje pridejo izpod talje kot nekoč? Ja, dosti relativna zadeva. Se pravi, posnet je veliko lažje komad, res, zato ker lahko že vsak si lahko doma, ne samo postavi studio, ampak se lahko na internetu oziroma na YouTubeu nauči delati z aparaturami, snemati, miksati, delati masterje. Res je vse veliko lažje dostopno, kar ne pomeni, da so izdelki, končni izdelki dobri in kvalitetni. Se pravi, da je s kvantiteto vseeno pač pol mal problem pri kvaliteti. Ampak mislim, da je to vseeno dobra pot, da se mladim, da so jim lažje dostopne sredstva in te pač aparature, da lahko ustvarjajo in pa že čas in publika določijo, kaj je dobro in kaj ni. Ne pozabi bo tretja, ki si jo izbral. Tako, ne pozabi, kot sem prej omenil, je del tiste kompilacije Samojezni v kulturi. Se pravi, to je kompilacija, ki sem jaz v bistvu skup spravil s komadi, na katerih jaz gostujem pri drugih reperjih. Se pravi, naredil sem komad z Nikolovskim in Jadranko Juras, ki sta v bistvu bila, Jadranka Juras je bila med prvimi malo pritisnjena iz strani oblasti, takratne, in je bila, mislim, da odstavljena iz ene oddaje na nacionalki in se je potem zgodil komad Operacija Juriš. Pravi, Nikolovski in Jadranka Juras sta prva pač malo usekala. Jezično zelo dobro. Tako, odličen komad, res. In kmalu zatem me Nikolovski kontaktiral, če bi naredili remix verzijo tega komada. Spravi, hotel nas je malo več reperjev dobiti na to isto temo, ista podlaga, spravi nek remix verzija komada. Zbralo nas je 5 ali 6 komadov, tu sem jaz tudi pač prvi ta moj izliv je bil pač, kar se je meni nabralo. Pol drugi komad je bil z Mirkotom, se pravi novomeški borec. Tudi z njim smo naredili neko remix verzijo Za otroke gre.
Se pravi, tudi en tak, malo smo spet jih dali na tapeto tiste, ki pod takim in drugačnim sloganom delujejo v politiki in nabirajo točke. Tretji komad sem naredil z Velenčanom, ki se imenuje Problem. Se pravi, z njim smo tudi izpostavili mogoče malo bolj lokalne zadeve v Velenju. Četrti komad je bil z ICO-jem, oziroma ICO, Samo Boris in pa Leopold. Prvi, se pravi, naredili smo komad Revolt, se pravi, spet smo se izstrelali na trenutno stanje in definitivno na tisto oblast, ki je bila takrat gor. Potem je bil pa še en komad z Leopoldom, je bil pa malo bolj tak miren, spet smo pač bili malo melanholični in smo se malo pač vprašali oziroma opozorili, da moramo držati v kup. In dobro si poudaril Se, ne, znam. Okay. Veš. Tako vem. Zadnji je bil pa ta Ne pozabi, ki sem ga pa v bistvu naredil z enim prijateljem, producentom iz Ljubljane in Semotom, pevcem iz Kočevja. Tu smo pa spet bili malo, smo hoteli vse skupaj malo zaviti v eno celoto, da ni važno, kaj se nam dogaja, koliko je res težko, da ne smemo pozabiti, kdo smo, kje smo, zakaj smo tu in da ne zgubimo vesti in zdrave pameti v vsem tem kaosu. Vreme in obdobje ekonomije, ker jaz tudi rabim udobje. A res oblast krade, terjam davek. Brez drama so zame ta socialna. Ako bo treba vrnat, zakone mal prevrtat, vzet kar ti pripada, da ne more vlada. Oni razdelijo z banko slabo valda. Kdo bo to po fliku raja, stara in mlada? Ti pa ko nahrani svoje, pazi kdaj dovolje. Če more bit kraja, naj bo smooth in lepa in naj ne traja, ker bo grda od pohlepa. Še vedno ni dela, pa probi si nared ga. Od preživetja, ritanja, zavetja, vse to niso važna sredstva za tvoja nebesa. Da res živiš, ne trpiš od imetja, ko zaslužiš, da life kuziš, eto. Vse se ve, znajdi se, fajti se, če life je borba, glej da bo norma, izpolnjena kvota, izgub in zmag. Cesar je vrag, oblečen na nag. Porazi jačajo, pokaži jajca, pusti upanje, treba upat se. Strah vlada, v strahu propada, dvigni pes in ne pozabi zavest. Ne pozabi zavest, ne pozabi zavest. Kdo sem jaz in kdo si ti, si ti? Kdo so to ti kroji, kroji? Danes, jutri, sonce bo zlobilo blede sence. In ko pade dež, ostalo bo le čisto ti srce. Kdo sem jaz in kdo si ti, si ti? Kdo so to ti kroji, kroji? Danes, jutri, sonce bo zdobilo blede sence. In ko pade dež, ostalo bo le čisto ti srce. Na glavi imam prsivih, nekje od žene. Ostalo, ker pilim ful stvari ob enem. Skoz delo na črno ali črno na belo. Tud dobrodelno, le rihtanje zavedno, vedno. Zavedno sem rušil, ker sem zgradit znal. Plus minus kras delit sem glih prav, zdrave glave srcem povezoval. Od požrešnih je mal, lej, ni važen znesek. Ko sem zagnal, sem pomislil na bremze. Apetit spoštoval, ker je živi pesek. Če te odnese v gama, ne moš pomagat, ti nisi več raja, prišel do položaja. Ne misliš več na dobro, tvoje namere so gadne, mislim vlade. Pozabil na uboge in nas bo drugačne, samo ulice so polne rešitev in neustrašne.
se vez, najdi se, fajti se, če life je borba, gleda bo norma, izpolnjena kvota, izgub in zmag, cesar je vrag, oblečen na nag, porazi jašejo, pokaži jajca jo, pusti upanje, treba upat se, strah vlada, v strahu propada, dvigni pes in ne pozabi zavest, ne pozabi zavest, ne pozabi zavest. Kdo sem jaz in kdo si ti, si ti? Kdo so to ti kroji, kroji? Danes, jutri, sonce bo zlobilo blede sence. In ko pade dež, ostalo bo le čisto ti srce. Kdo sem jaz in kdo si ti, si ti? Kdo so to ti kroji, kroji? Danes, jutri, sonce bo zlobilo blede sence. In ko pade dež, ostalo bo le čisto ti srce. Kdo sem jaz in kdo si ti, si ti? Kdo so to ti kroji, kroji? Danes, jutri, sonce bo zlobilo blede sence. In ko pade dež, ostalo bo le čisto ti srce. Brigo, za konec tega pogovora, preko sem že omenil umetno inteligenco, kaj misliš, kaj vrže ven, ko pišeš, katere so tvoje najpopularnejše skladbe? Aha, moje. Tvoje. Trenutno, ja, lahko, ne vem, naštejem par imen, ampak jaz sem res dost v teh svetovnih hip-hop vodah, ali pa rečemo kar ameriških, pa je, ne Mislim, vem. katere so tvoje najpopularnejše skladbe, ki jih ti Ja, izvajaš? moje. Ja, tega, to pa ne delam. To ne čekiram, ne vtipkavam svojih komadov. Ampak ne vem, verjetno je pač YouTube tu prvi, ko izpostavi zadeve in mogoče pač tiste, ki imajo največ ogledov, ampak tu smo pa spet tam, ne, da v bistvu sploh niti ne vem, ker ne gledam teh števcev. No. En tak fenomen je mogoče komad 14.12, ne, ki je v bistvu dolg minuto 23 sekund in je ena moja izpoved, ko sem pač imel probleme s policaji, ki so me ustavili in se veliko tega zgodilo v minuti in 20. Ta komad mislim, da ima največ ogledov od mojih solo pač komadov. Bom ti prebral, katere tri je izpostavila Prosim. umetna inteligenca. Očitno je pametna. Okay. Prvi je Pazim premagan, Aha, dobro, ok, ja, z getom, itak. tako, drugi Dobri momci, Ok, z nemirjem. Tako. Oziroma tadi tada. taj tata se da, in tretji Lifting. Velebor, lepo. Evo, sami v bistvu sodelovanja, ne? Tako. Kolaboracije. Ja, zanimivo. Kot sva rekla prej, novi material nastaja, enkrat bo enkrat. Letos. Zdaj bi že skoraj upostaviti, no. Dal bi zdaj enih 100 evrov na mizo. Sam ne vem s kom. Z getom bi se mogel staviti. Mislim, Da bo. Ja, mislim, da bi lahko tvoj asistent, ki je tukaj zraven, to posnel, to izjavo. Ok, it's official. Evo. Ponov še enkrat. Ja, da Tako se da lahko... Mrigo lahko ponovi še enkrat. Lahko se stavimo 100 evrov z getom v bistvu, ali pa če mogoče kdo drug upa reči, da ne bo album enkrat letos, jaz pravim, da bo za 100 evrov enkrat letos v zuni. Tudi posneto je to tako, da drži zagotovo. Okej. Kot vidim na spletu, na družabnih omrežjih se na reperski sceni veliko dogaja na odrih. Ja, kar.
Tako da je, aktivno je. Že v Ormožu se veliko dogaja, kaj šele po drugih mestih po Sloveniji. Kaj šele v Velenju? Tako. V bistvu konca avgusta, lahko napovem, da imamo en dost poseben koncert v Velenju z Getom. Mogel bi biti release party, ampak enostavno ni šlo. Bo predparty. Tako, full party. Še eno bova zavrtela za konec in sicer skladba, ki še nismo slišali do sedaj, tokrat prvič. Tako, Blues za Stantetovo je pa eden najbolj osebnih mojih komadov, definitivno, ki je nastal kot posledica oziroma je inspiriran z enim dogodkom, ki je povezan s prijateljem, ki je trenutno v hišnem priporu, ampak na poti v zapor. Zdaj več pa v komadu, pa to je tudi hkrati ena oda oziroma poklon ulici Stantetova, kjer sem živel do pred pol leta nazaj. Tako je to v bistvu nek poslovilni komad. Pozdravljam se od svoje Stantetove, kjer sem živel celo življenje. V naslednji pa bomo slišali že na kateri drugi ulici sedaj živiš. Ok. Blues za Stantetovo za slovo. Brigo, hvala, da si se na kratko oglasil, ter uspešno in čim bolj delamo naprej. Hvala, Boštjan. Kešom v žepi, pa sanjam, kak se utapljam. Zlato držim, ker zaslužim ja, v bistvu preživim, če spustim ga. Jaz sem mislil, da smo mi v redu, take misli bežijo, hvala Dio. Skrbimo za otroke, da jim naredimo nice, a on je zdaj šel neboga 5 do 15. Ko so uleteli, so otroci spali, sred noči udarli, kot da ugrabitelj. A on udovec, samohranilec, roditelj, plača za kredite, sam cash rešitelj. Vsakodnevno ni počitka, sam na hitel, telefon na tiho, sam domofon zbuditelj. Tu smo, pomagamo si, kokr ve, pomagaj si sam, pomagal ti bo se veš, tisti, ki nas je ustvaril, nas bo tudi vzel. In če odpušča, bo itak razumel, tako razumeš ti, zakaj sem se zadev. Pa še stari sosed uletel, alo, skozi te tiš noriš lega, da te bo. Ker sem mislil, da smo mi v redu, pa to čuvam otroke, sam se mi odrasli očejo. Rad bi jim pomagal, sam se sami nočejo. Vem, da se sfukam vsega absurda, life je kar bič, ne sam kurva, zato velikim tekal drugač. Kadro pomaga, večjih od pohlepa in alko propade. A ni človek bog, če je sam svoj gazda, kak je folk bog, če je pol taka gama. A strah in trepet je mati narava, si mislil, da smo z njo v redu, hira podava. Spet nebo sonce na nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, tak je. Spet nebo sonca na nebo, a greje mi Stantetovo. Spet nebo sonca. Jaz sem mislil, da smo mi v redu, vse dokler se lepi friend ni usedel. Za njim polarni pa ko do best friend je narkoman, ti spoh nisi vedel. Ko priješ domov z več keša, ko si ven šel, dober mož, da dobiš pes od žene, na mest rož, dobi ulitga tebe, ker alko spere fleke od gilta, ne. Predraga moja ulica ni prihodnost, sam hvala, ker si vedno dala priložnost. Nabiraj si filaj police, ko je možnost, jaz nabral neki in uložil v police. Sam tu te drsijo, če niso pokrite, pošten life je 100krat hujši od prasice. Ni ga poštenga, razen brez hrbtenice. Sem mislil, da sem jaz v redu, a nisem. Vsi pametni za pojme neznani in odavč glasni, ko pa pride do situacij, menjajo barve in obraze ko poslanci. Še hujš nazadnjaki živijo pod kamni. Ni lahko, sam ne moramo se primerjati, s getom nismo sam, ne nasmerja. Ker lahko potegneš kratko bombo v faco, ne bit pameten, ko pameten ni noben. Lahko postaneš moder ko kepi, sam na vzven. Vedno več je folka, sam raje zmanjkuje. To je mislil, da smo v redu, zdaj nas protuje. Sam če si v redu, te to ne obremenjuje. Spet nebo sonce na nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, tak je. Spet nebo sonca na nebo, a greje mi Stantetovo. Spet nebo sonce na nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, spet nebo, tak je.
Jo, jaz sem Rigs, peace, fuck the police, se vidimo v Prlekiji, peace.